Da sezona piknikov še ni zaključena, pa dokazuje stranka NSI, ki je v Žužemberku organizirala druženje za svoje člane. Kaj točno so jedli med pogostitvijo, ni znano, vemo pa, da so med mašo jedli hostje. Častni gostje so bili nihče drug kot oni. Najbolj vroč krščanski boy band z imenom Verjamem. In v kaj, poleg Boga, verjamejo udeleženci? Imamo zdrave temelje in iz zdravih temeljev gradimo naprej. Čeprav nismo toliko glasni, kot so razni drugi, pa mislim, da smo tako malo skrito delujemo. Upam, da bodo volitve pokazale. Kar paste, z grmovja skočila ven. Mogoč NSI res ni glasna stranka, mogoč NSI res ni vidna stranka, je pa NSI očitno edina krščanska stranka na svetu, ki svojim članom podeljuje brezplačne kondome. Jaz sem mislil, da jih ne odobravajo, kaj je to? Vse so kondomi, a niso to? Krpice? Je pravijo, da so krpice. Čeprav, to pa ima smisel, če ne uporabljaš kondomov, rabiš nekaj za pobrisati, ne? Najbolj presenetljiv del druženja pa niso bila darila, pač pa govor gospoda Tonina. Vlade pod vodstvom SDS-a so se seveda izkazale, da so v stalnem konfliktu z mainstream mediji in pa z levimi nevladnimi organizacijami. Kako bi izgledala vlada pod vodstvom krščanskih demokratov? Prav ste slišali, gospod Tonin je prekršil 11. božjo zapoved. Ne želi si svojega bližnjega premierskega stolčka. Kako bi izgledala vlada pod vodstvom krščanskih demokratov? Verjetno bi se v parlamentu manj sedel, pa veliko več vstajal, pa klečal. Verjetno bi bilo manj interpelacij, bilo bi več spovedi. Minister bi pa lahko postal samo, če si bil tudi ministrant. Zdaj, če bi te pa slučajno ujeli pri nespodobnem dejanju, te pa ne podstavili, ampak bi te premestili na drugo ministrstvo. Tako bi bilo pri njih. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.